V podjetju Bosio smo pred leti začeli z razvojem uplinjevalnika, ki uplinja trda goriva v lebdeči plasti katalizatorja v prisotnosti vodne pare. Osnovni koncept in ideja tega uplinjevalnika je delitev zgorevalne in uplinjevalne cone, zaradi česar dobimo ločen izstop sinteznih in dimnih plinov iz uplinjevalnika. V uplinjevalniku kroži katalizator in ima poleg vloge pospeševalca kemijskih reakcij tudi vlogo prenosnika toplote med tema dvema conama. Katalizator v bistvu vpliva na boljši razkroj katranov, ki nastanejo kot posledica pirolize v reaktorju. V osnovi uplinjevalnik predstavlja proizvodno novega alternativnega sinteznega goriva, ki ga lahko uporabimo v kogeneracijskih enotah za pridobivanje toplote in elektrike. Se pravi, ima tudi zelo pozitiven učinek za okolje? Seveda, to je v bistvu neke vrste termoenergetski reciklažni sistem. Na eni strani recikliramo odpadke, na drugi strani pridobivamo alternativno gorivo ali kakršnokoli drugo obliko energije, kot je elektrika ali toplota. Ste izdelek patentirali že? Izdelek, sam proces še nismo patentirali. Patentirali smo določene dele tega uplinjevalnika, kot je proces krmiljenja lebdeče plasti in pa prijavili smo dejansko model, obliko našega uplinjevalnika in s tem tudi zaščitili. Kaj so pa pričakovani gospodarski učinki oziroma rezultati? Ja, pričakovani gospodarski učinki so dejansko, to predstavlja v podjetju Bosio tretji proizvodni program in nov produkt. Kar se pa tiče samega učinka na gospodarstvo, je pa zmanjšanje odpadkov in pridobivanje energije na izkoriščanju teh.